Натачу до відданса. Natačo, dovidan, so se za naražem odločila, da pač greva na Murje. Ja, in zraven se ostava tudi na avtocenterje Rebu, kjer so nama tokrat dal na test novo Kia Stonic. Pa se spomneš, kje smo tega prvič videli? Teha smo videli v Frankfurtu. S tem modelom je Kia predstavlja mini SUV-ja. In se podala v boj v ta razred. Ja, ki ima pa kar veliko konkurenco, tako da poglejmo, kako se je Kia zoprstavila vsem ostalim. Ne vem, kako se vam zdi, ampak meni tale sprednji del zgleda prav fajn. Tale polna reža za zajem zraka, ki jo ponovadi vidimo pri kakšnih hibridnih avtomobilih, prav lepo dopolni tale nos. Tle pri zadnjem delu pa vidimo, da v bistvu z linijo sledijo tudi tistemu malo večjemu terencu, Sportageu. Poleg maske pa so spredje tudi zelo atraktivne tele LED luči. Sicer kakšnih hudih off-road podvigov z njim ne boste mogli izvajati, ampak 18 cm oddaljenosti od tal pa le zagotavlja. Kako je pa z motornimi paletami? Ja, tale Stonic je v bistvu novil v treh bencinskih motorjih, dva izmed teh sta 4 valna, 1.2 pa 1.4, potem je pa še dizelski, tale naš. Tale naš je pa 1.03 valnik s 120 konji in obnese se kar solidno. Pa še en plus ima, 6 brzin. Normirana poraba se giblje okrog 5 litrov, kar je za tak avtek prav sprejemljivo. Kia je res naredila en velik korak naprej v notranjosti. Moderna tehnologija, dobra ergonomija vseh gumbov, tako da se res hiter znajdemo. Ima gretje sedežo, volana, pač res ogromno je neopreme. Opazimo lahko precej takih zanimivih linij. Meni je mogoče malo čudno, ampak tile dva gumba sta mi res tako fajn postavljena. Pa pri volanu mi je všeč tale spodnji srebrni del. S Stonicom je Kia v tem segmentu naredila prav en prodajni hit. Pa s tako bohato opremo pa moja prepričala kar veliko kupcev. Podvozje je sicer kar trdo, kar je fajn, da v ovinkih ne plava, ampak je pa zato posledično malo manj udoben, kar je pa že prava stalnica v tem segmentu. Tale trivalnik se pa v bistvu kar dobro obnese, to pa moram priznati. S 6 brzinami zagotoviš res tisto optimalno porabo. 120 konj pa tudi naredita svoje. Pa se priznam, mladi smo sicer bolj navajeni na športne avte, se veste, nizke, tisti školjkasti sedeži pa vse take zadeve. Ampak tale višji sedalni položaj je pa zdrav. Ja, točno tako, kot si rekel, se popolnoma strinjam s tabo. Pa tudi kakšne daljše vožnje so veliko bolj prijetne v takem avtu, kot pa v ostalih športnih. Pa če res prije spočit. Kot sva že omenila, je to torej najna prva Kia na testu in upava, da bova s pomočjo avtocentarja Reba dobila še kakšno. Zdaj pa hiter skok v morje. Še prej pa hiter subscribe naš YouTube kanal.